Ker učitelji ne moramo svoje kože, bom jaz začel z vprašanjem, upam, da ste tega navajeni iz srednje šole. Vprašanje je zelo preprosto in ne bo sfiske. A lahko prosim dvignete roke tisti, ki ste na svoj računalnik sposobni naložiti enega od operacijskih sistemov? Ne bo to Linux, ne bo to Windows, ne bo to od Macintosh operacijski sistem, lahko dvignete roko tisti, ki to zmorete. Wow. Ok, zdaj, v tej sobi ste očitno nadpoprečno inteligentni uporabniki računalnika. Statistike kažejo to, da samo 15% zdajšnjih uporabnikov zna to narediti. In če znate, veste, da je stvar, to je sila preprosta stvar, kupaš CD-ga, daš noter, to ste vsi naredili, verjamem, ne? Ga daš noter v CD-player, pritisneš in potem 15 minut klikaš, tudi sem z hitrosti računalnika, klikaš, da vam rata zdaj tisto zverino spraviti na vaš računalnik. Ker sem jaz dobil svoj ta prvi računalnik, to je bilo 15 let nazaj, ki je imel čist mimogrede 400 MB trdega diska. Jaz si mislite, kaj to šitrok, to ne boš nikoli porabil. 400 MB, to je noro, a ne, nikoli. Ne sam, da sem porabil, ampak sem v treh dneh računalnik tako zaribil, da se ga tudi pržgatni več dal. In takrat ni bilo tako, da sem naložil še enkrat operacijski sistem gor, takrat je treba pogledati serviserja. Serviser, tako kot zdaj pride popraviti pravilni stroj, je prišel popraviti čas računalnik. S takmo velikmo kufrom, pa notimo tak shop disket. In ta gospod se je ene 4 ure matril za mojo mizo, mi se dvakrat znoril, rekel, ti star računalnik čist za ribu. In po teh 4 urah je rekel, te dam shop disket in da te ne vidim več. In pol po 2 mesecih, ko sem spet za ribu, sem se mogel sam naučiti, pa sem pa to obvladil. To je v bistvu moj ta prvi korak v svet programiranja. Zdaj, zakaj vam to pravim? Glejte, tehnologija je v zadnjih 15 letih tako noro napredvala, da je prodrla čisto vse pore našega življenja. Od avta, ko sem se danes z njemu sem pripeljal, do mobitelja, ki jih uporabljate, do pečice, ki jo uporabljate. Glejte, tukaj notri v zadnjih 15 letih bilo že enih toliko enih inovacij, enih izumov, enih idej, da res spreminjajo naš svet. Obstaja pa eno področje, pa verjetno ga vsi poznate, ki se pa v tem času mogoče ni tako radikalno spremenilo. Način transporta se je spremenil, svet je postal majhen. Mi gremo lahko danes v Severno Ameriko, v 7 urah smo tam, lahko gremo na Japonsko, smo tam v 10 urah. To zdaj ni noben več problem. Moja babica je hodila iz Kamnika do Ljubljane peš. A si to lahko še kdo predstavlja? Da gre peš, pa ne zato, ker ste zdaj neki čili in krepostni športnik, ker ste peš iz Ljubljane v Kranj. Pač ne greste, ne? Štopaš, pa prideš sem. Način komunikacije se je spremenil. Zdaj lahko pokličete kogarkoli na tem svetu. Se vam bo javil in bo prašil, kva hočete. Zdaj fajn je, da ga pokličate, če veste, s kom hočete govoriti. Ampak ni se pa spremenil, ali pa saj bistveno se ni spremenil način, kako mi naše mlade izobražujemo. Glejte, naš šolski sistem, način, tisti temeljni način poučevanja, nekrat ga imamo še tako pred 250 leti. In postavila ga je Marija Terezija v začetku industrializacije. Takrat je bila vrednota mladim posredovati fakte, da so lahko delali. Einstein je potem malo zatem rekel, če jaz lahko ta fakt nekje preberem, pa se mi ga ni treba naučiti. In šolstvo se premika v tej smeri, da se počasi, res počasi, na mesto fakta učimo povezovanja znanja, pa učimo se stvari razumeti. Lepa, zakaj razumeti? Za vsako tehnološko inovacijo, ki se je zgodila, za popolnoma vsako, je stal nekje en tip, ki je razumel, kaj se dogaja. In iz tega razumevanja je nastal nekaj novega. Če ste že daj odprli vaš telefon, pa ne, da ste ga razdrli tako v prav faktorje, da ga pa niste dali nazaj skupaj zapreti. A veš, noter imaš tisto vezje, zelene pikce pa gore, pa okon enih stvari. To nekdo, mislim, ne nekdo, en kup ljudi na svetu razume, kaj ti spočne. A ste se kdaj to vprašali? Nekdo to res zastop in zna popraviti, če hoče. Zanimivo, ne? Ko sem začel učiti, sem se odločil, da bom enkrat v 5 letih poučevanja našel nekje eno dijaško skupino, ki bo z mano hotela početi take projekte, kot bih jaz počel, ko sem bil star, toliko so bil on, spravo 16 let. In jaz sem si hotel narediti v 16 let atmosfersko sondo. Hotel sem nekaj poslati na rob vesolje, vesolje je zakon, vsi vemo, da je to tako. In tja gore sem hotel nekaj spustiti. In res, po 3 letih učenja sem pa šel na gimnazijo Vič, kjer sem dobil en tak, mislim, bili so malo problematični. V vsaki šoli imaš nekje en razred, ki reče učitelj, oni so malo problematični, z njimi se težko dela. Se poistovete s tema, ne? Ja, verjavim. In jaz sem jim na konc leta takle čas je bil kaj zdaj, sem jim rekel, fantje, punce, a bi vi šli z mano delati drugi tem projekt? In bilo je konc leta in tako na facah jim je pisalo, o, shit,
ta starmus se je spet strgal, poletje je, nočemo delati nič. In potem sem začel razlagati, kaj je počel in po 20 minutah so bili vsi za, ali pa dobro, jih je bilo polovica za. In drugo leto sem potem to zrealiziral in ta slika za mano, ki jo zdaj že skozi gledate, pa se sprašujete, kaj je. To je posnetek sončnega vzhoda na višini 32 km nad Ljubljano. In ta posnetek je sestavljen iz parih kompozitov. To je bil projekt, ki je trajal eno šolsko leto. In v tem času je ena skupina 16-letnikov naredila projekt od začetka pa do konca. Kar pomeni, da ni bilo tako, da je šola dala tle balo denarja, pa rekla, delite. Ne? Oni so dobili roke en šraufencigar, pa vrtalko sem jaz od doma prinesel, smo začeli delati. In po enem letu jim je ratelj naredil tole. Ugotovili smo tem, v samem projektu smo ugotovili dve stvari. Dva rezultata sta bila, zdaj pazite to. Ta prva stvar je ta, da je zemlja okrogla. Ja, vidite, ne, okroglina. Ja, zdaj je zares. Pač mi, jaz to vem, ker sem to poslikal. Ne, vi to verjamete, tako da. Ne. Druga stvar je pa ta, da ko se enkrat dvigneš dosti visok, modrina neba izgine. Vi zdaj, kaj gledate v nebo, vidite, da je nebo modro, da je pač tista modrina, ki smo jo navajeni. Ne. Ko se dvignete na 12 km, ta modrina izgine in ostane samo še črno. Nobenih zvest, nobenega vetra, nobenega vremena, taka prijetna, malo strahljiva tišina rata. Mi smo za to podmornico štartali, mi smo za to sondo atmosfersko startali na nov projekt in sicer smo ga imenovali Kalipso. In v okviru tega projekta izdelujemo raziskovalno podmornico. Na projektu deluje 40 dijakov in mi se že tretje leto matramo, da bomo tole splavili in čez 14 dni gre tole vodo v Piransko morje do 40 metrov. Podmornica je tako, da gre lahko do globine 1 kilometra. Zdaj pač malo smo ekstremisti, kva ne rečem. No, premikanje mej pa to, da hočeš priti nekam, kar je težko, to so projekti, ki jih mi hočemo delati. A veš, kaj to, če je nekaj lahko, to zna vsak. Mora biti težko, da se malo matraš, da je malo težko, da te malo tako okrepi. Tole je model, ki so ga tudi dijaki sami naredili in tako, kot sem rekel, po treh letih gre to zdaj v vodo. V teh treh letih se je zgodila še ena zelo, zelo pozitivna sprememba in sicer se je skupina dijakov, ki je šla, pač ki je zapustila gimnazijo Vič in je šla zdaj študirati, zdaj smo se odločili narediti zavod 404. Zdaj pa, zakaj 404? Uporabniki interneta, inteligentni ste, ne, to ste dokazali že čisto na začetku. Če prideš na spletno stran, pa ta stran še ni narejena, kaj ti piše? Kaj? Piše error 404, se pravi nekaj narobe. Se pravi, spletna stran še ne obstaja. In to je naša razvija taka zelo preprosta. Če nekaj še ne obstaja, pa je to the best. Še noben človek se ni spomnil, pa to naredil. In zdaj je priložno, da to narediš ti. Da se ene stvari lotaš in nekaj ustvariš. In zdaj ne samo, da smo na Viču, ampak na šestih drugih ljubljanskih srednjih šolah, oziroma gimnazijah, pa dveh osnovnih, pa še nekaj fakultet smo zraven pobil, delamo take malo štekane projekte. Ena šola dela tricikl. Dela električen tricikl, prejšnji teden so ga stestirali brez brems. Si predstavljate, da je mene malo stiskal, ampak smo zavarovani, tako da to smo rešili. Ne? Bremze so ta teden na vrsta. Ne? Potem imamo skupino, ki dela cepelin. Ena dijaška skupina je rekla, mi hočemo imeti cepelin, zakaj, ker je to cool. Evo, delaš cepelin. Delajo cel let cepelin. Quadrocopter, poznate te naprave, ki bojo zdaj osvojili svet, ko vam bo sosed čez spalnico noter gledal, kaj počnete? Evo, to so dijaki že pogledali, da se stača. Ja, dajte. Potem imamo skupino, ki dela avtonomno letalo, z njem hočejo na 100 km dovažati zdravila. Taka 2 metra velika zverina je, ki krasno leta. Malo je navarjena, ampak to je del tega. Lejte, to delamo zdaj že eno celo leto. In stvar, ki jo mi dijakom rečemo, je tako. Mi vam ne damo nobenega denarja, mi vam damo popolnoma vaš suport, ki ga rabite, in če je to vaš projekt, se boste potrudili, pa boste sami nabrali finance. Zdaj še nismo imeli nikoli težav s tem. Vsaka skupina ima, ne vem, dva, tri dijake, ki kličejo okoli sponzorje in mi govorijo, lej, a ne rabimo denar, to naredimo cepelin. In pol, a veste, odzivi so zelo zanimivi, ne. Zelo velikrat nas povabijo, a dej prite vi, da mi vidimo, kdo ste, ne. In to je ponavljati dober korak k uspehu. Pa zdaj, da ne boste mislili, da nam gre vse tako gladko. Podvornico delamo 3 leta in v teh 3 letih je šlo narobe. Kar si zamislite, da gre pre podmornici, lahko narobe išlo. A ne? Res, če zmislili se nekaj pa reči, 100% smo to že zastrali. Ne? Najhujša stvar je bila, ne bom najhujša povedal, no? Lani smo šli testirati na morje in smo skoraj zažgali avto. A ne? Kaj smo z tega naučili? Nikoli ne kupaš robe od Kitajca, tudi če je 3x snej, ampak je nek ključen del podmornici, jo kupaš od ene prestižne nemške firme. K
ker ti je dostal v dveh dneh in pol dela, tako brez problema dela do konca. In to je nekako to, kar hočemo povedati vsem. Ni problem v tem, če se nekaj lotaš, pa ti to ne uspe. Problem je, če sploh ne probaš. A veste kaj? Popolnoma vsaka stvar, ki je na koncu ratala en dober izum, ki je ratala nekaj uspešnega, še najprej vse narobe. To, kar vi vidite uspešne projekte ali pa uspešne stvari, ki delajo, recimo vzemo si airbag v avtu. A veste, koliko sem mogel to zasrati? Koliko je mogel tisti airbag sprožiti, pa ni delal, pa ni delal, pa ni delal in pa je na koncu končno enkrat enemu ratala. In mi na zavodu, našim varovancem, zdaj jih je okoli 300 že, nudimo v bistvu dve stvari, ki mislimo, da sta za razvoj mladega človeka najbolj pomembna. In sicer jim nudimo prostor. Vajte, ko sem bil jaz star 16 let, sem sicer imel delavnico, v kateri sem lahko ustvarjal pa delu, ampak to je prostor, ki nisem imel vse, kar bi rad imel. Mi nudimo pa popolnoma ves support, ves ročno orodje, električno orodje, računalniško vodeno orodje, 3D printer, daj, če se zmisliš, imamo, če pa nimamo, pa to nek zrihtamo. Tako je, ta support je. Druga stvar, ki je pa veliko bolj pomembna kot to, je pa, da mi mlade postavimo v okolje, v katerem jim ne bo nikoli noben rekel, pej ti delati raje kaj drugega. A veš, ko si prišel do kakšnega kolega, pa to se nam še vedno zgodi, ko gremo do sponzorja, pa nas sprašujejo, pa za kva za Boga vi to delate? Pejte si raje učit, potem naredili šolo, pa vas pa čaka služba. Okay, to zdaj bi se mogli smejati, ker bi vedeli, da to ni res. Ampak se niste in zdaj vam povem, da to ni res. Ne čaka vas služba, službo ste mogli najti sami. In če boste hoteli v svojem delu uživati, in če pogledate čisto vse ljudi, ko v svojem delu uživajo, kaj počnejo? Oni ustvarjajo. Ustvarjanje je nekaj najbolj naravnega in to je nekaj, v čemer ljudje najbolj uživamo. Vsak, popolnoma vsak uspešen človek vam bo rekel, da ustvarja. In to je naravno stanje človeka. Lejte, ljudje smo ustvarjalna bitja, mi smo se rodili in smo se naučili govoriti pa hoditi. A veste, kaj je to kompleksno? Ampak nam je ratalo. In pa gremo v šolo in nas to malo zatrej in pa ratamo tako neki ciniki. Ne. Najbolj naravno stanje človeka je to, da vi ustvarjate. In ko ustvarjate, rabite imeti support. Vi rabite imeti ekipo ljudi, ki vam bo rekla, ali pa ki vam ne bo rekla, lej, pejte delati nekaj drugega, to je malo noro, ampak ki vam bo rekla, lej, to je toliko noro, jaz bi bil rad zraven, naredimo nekaj skupaj. In če boste v taki skupini ljudi ustvarjali, pa karkoli, ni treba, da je tehnika, pa ni treba, da je, ne vem, delate pod morancov. Če boste ustvarjali, pa boste ob tem uživali, pol boste lahko spremenili sebe, pa boste lahko spremenili svet okrog sebe.